Zdravo študenti, ja sam Filip Flizer in evo, zdaj so mi dali tu nekega minija, da ga malo sprobam, da vidim, če kaj sploh gre, ali kaj se tu dogaja, pa če kaj škripa po vinkih. Dobro, Kepan, kdo je tu zdaj Filip? Jaz. Nisi, sej se v avto, pa zdaj da vidimo, če škaj cvila. Kaj, zdaj se bomo malo pelali, Filip, ali kaj bomo zdaj? Je, gledaj, zdaj, če si se izdajo za mene, ne? Zatem pa probo malo prestrašiti. Joj. Dobro. Verjamem, da za preteklo sezono nisi najbolj zadovoljen, ker si jo začel z mislijo, da ubraniš naslov najboljšega smučarskega krosista na svetu. Ja, čuje. Ne vem, me neki geji delajo na mene v ovinku. Upam samo, da bodo toti geji obdržali zajtrk v trebuhu. Oziroma želodcu. No, to je najbolj važno. Dobro. Torej, v bistvu si sezono, v kateri si hotel ubraniti veliko krono oziroma veliki kristalni globus, si takoj začel za težavo. In sicer problem je bila čelada. Ja, glej, letošnja sezona je bila res toplo, hladna, ne. Glej, začela se je vsem, jaz sem bil še motiviran, razumeš. Direkt, prvo, kaj mi narejo, čelada, nove regulacije, ne moreš štartati. Sem rekel, kak ne morem štartati, kaj z vami, razumeš. No, pol smo to zrihtali, tak nisem mogel voziti, ne, in pol drugo tekmo sem potem rekel, sem dobil novo čelado. In si tekmo zmagal? Ja, kaj pa naj, ne, če sem ni mogel vrniti, ne, razumeš, če se delal norca. Tako da, glej, vsa, če narema en sum, ne, pisa, se leti avto dobro, ne. Ja, to ti kar li, dobro leti, Glej, če tako povzamem celo zadevo, ne. Se sem končal šesti, ne. To niso slabi rezultati, ne. Ampak lahko bi več in to me jezi. To me je naredilo zelo besnega, da se zdaj lahko fajn pripravim za naslednjo sezono. In dosti sem se naučil, ne. To je pomembno in naslednja sezona je pomembna. Tako da, glej, ni panike. No, pa ko si ravno govoril o naslednji sezoni, da je pomembna, v bistvu je olimpijska sezona, ne? Začnejo se zimske olimpijske igre. Tako. Cilji? Glej, zdaj veš kaj, cilji je skozi tako govoriti, ne. Mislim, da sam veš, da sem sposoben pokniti kolajno, ne. Ampak nikoli ne veš, kaj se zgodi, razumeš. Jaz probam vse, treniram, imam novega kondicijskega. Imam vse, razumeš, delam, zdaj pa kaj pa bo, bomo pa videli, zna se pa zgoditi, ne. No pa, ko si rekel, da imaš novega kondicijskega, imaš pa težave z glavnim trenerem oziroma z njegovo morebitno selitvijo na Bali. Kak boš to zadevo rešil? Pa kaj si ti normalen, si tete, kuj zgino, ne, in ti je slabo malo? Malo mi je že, ja. Dete je pobegnil, očitno mu nisem všeč, ne, malo heca, glej, vsak ima neke svoje prioritete, on je surfer, njemu Bali paše, glej, ni še dokončno, zdaj ima par dni, da se odloči, če hoče biti moj trener, bo, če ne, bomo pa pač našli koga drugega, ne. Tako. Nimaš kaj. Zdaj pa te ne moram več spraševati, ker mi je slabo. Kaj, si boš malo odprl okno? Malo boš vstavil. Res? Res, ja. Ok. Prvo, dragi gledalci, to se zgodi. Če pa te imaš odpasal. Če nisi navajen, take vožnje. Samo gono vzeti. Dit bruha, jaz ne morem, meri.
kaj si ti or... Evo, dragi gledalci, uspelo nam je. Tvoj. Tvoj. Kamero ono vzami. samo, moraš onega tu izrajem vzeti bom. Bom totega, vse oblej. Tvoj. Čekaj, kak se zato da? Naš kamerman je malo zašvical. Bom zdaj malo prevzel mikrofon, zaradi tega, ker je kamerman našega je totalno zvilo, človek se je malo olajšal. To pa je vse cena, kar se pa prej izdajo za mene, je tak? Ok, cool. Cool, torej, nadaljujemo z zadevo. Hvala, da ste gledali. Spremljate nas še dalje, vidite, da je zanimivo. In se vidimo ob naslednji priložnosti. Peace. Jaz prave napisali. Da bo tam, da sem rekla, no way. No way. No way.